držim manjšo različico Fičota. Legendarnega avta, ki se je na naših tleh mnogim vtisnil spomin za zmeraj. Ima pa tale Fičo pravzaprav eno kar dolgo predzgodbo, preden je prišel k nam. Namreč je to različica Fiata 600, ki so ga začeli izdelovati v Italiji v 60-ih letih kot odgovor na takratne družbene potrebe. Evropa se nekako po drugi svetovni vojni stabilizira in ekonomsko okrepi in z roko v roki s tem nekako pride potreba po tem, da bi lahko 4-članska družina udobno sedela v avtomobilu in se podala na daljšo pot. No, temu je ustregel Fiat 600, ki je k nam prišel z odkupom licence tovarne Zastava v Kregujevcu, kjer so začeli s proizvodnjo najprej pod Fiatovo znamko, na kar so nadaljevali z Zastavo. To je model Zastava 750, pred njo smo imeli še Zastavo 600 in nekako enako kot pri nas se je tudi v Španiji uveljavila odkupljena licenčna znamka Seat 600. Torej Fičo samo da v Španiji, ki je potoval še v Južno Ameriko. Zabavno je to, da nekateri niso odkupili licence, tako kot pač pri nas, takrat Jugoslaviji in Španiji, ampak so naredili ene take zabavne mutante. Združili so namreč ikono Fiat 600 in ikono takratno hrošč Volkswagen tipa 1 in so naredili ven v Ukrajini za poroštca, nelicenčno kopirano verzijo. Kaj je zabavnega pri našem Fičotu? Pravzaprav kar vse verzije so dobile ta nadimek. Zabavno je tudi to, da je motor od zadaj in zaradi tega je imel Fičo eno posebno prednost po zimi predvsem. Namreč, ko so vsi ostali avtomobili obupali, je Fičo kar nadaljeval svojo pot v snegu navkreber še najbolj. Fičo sodi med ikone takratnega časa, torej v 60-ih, pri nas smo ga poznali vse do 80-ih in tudi dosti kasneje. Fičo je bil torej avtomobilska ikona nekega časa, tako kot so bile te avtomobilske ikone tudi recimo v zahodni Nemčiji Volkswagen, ki sem ga že omenila, hrošč, potem v vzhodni Trabant, v Angliji, na Portugalskem poznamo Minija. Vsi so nekako to sodobniki tistega časa in prvi družinski avtomobili, ki so si jih lahko privoščili širši sloj in širše množice. Zanimivo je, da Fičo ni šel v pozabo, ampak je še danes ogromno fan klubov posvečenih ravno temu malčku, no, v resnici je malce večji, od Beograda do Nizozemske, vmes postaje Nemčije, Španije. V Španiji ga imajo celo tako radi, da so mu pred kratkim postavili kip v naravni velikosti enega majhnega mesteca, ker je pravzaprav prinesel ekonomski razvoj tistega mesteca. Ja, Fičo je legenda in očitno ne gre iz mode.